Novo kapelo so sinoči blagoslovili, uredili pa so jo v sklopu urgence. Tako da ni bilo nekih posebnega stroška za bolnišnico, glede na to, da smo prejšnji prostor porabili za fizioterapijo, smo dejansko to v sklopu te prenove, torej prenove stare kapele za fizioterapijo in obnovo oziroma izgradnjo nove v okviru urgentnega centra. Ob tej priložnosti je novomeški škof Andrej Glavan ob prisotnosti več duhovnikov daroval mašo in obenem blagoslovil kapelo ter nov oltar. Kapela je posvečena Luški Materi Božji, ker je končno tudi Lurška Marija God Lurške Matere Božje svetovni dan bolnikov. Tako da je nekako pribežališče ali zavetnica zlasti vseh bolnikov. Kapela bo ves čas na voljo bolnikom. Tako, neke vrste oaza. Svete maše imamo pa vsako sredo ob 8:00. Pol ure poprej je molitev, češčenje in pa zapovedani prazniki in tudi pridruženo je novo leto. Idejni načrt za prenovo je pripravil arhitekt Matija Marinko, pri njej pa so pomagali tudi mnogi dobrotniki in sodelavci.